Lepo pozdravljeni. Epidemija je v Sloveniji še vedno v polnem razmahu, pravi vodja strokovne skupine za COVID-19 Bojana Bejović. Dodala je, da v zadnjih nekaj dneh sicer opažajo posamezna izboljšanja, kot na primer to, da manjše število bolnikov potrebuje bolnišnično zdravljanje in intenzivno nego. Zmanjšalo se je tudi število sprejemov iz domov starejših občanov. A kot sporoča, bi v primerjavi z ostalimi evropskimi državami, ki so sprejemale primerljive ukrepe, pričakovali, da bi bila krivulja epidemije v Sloveniji nižja. Razlogi so številni. Nekaj napredka je bilo v zadnjih tednih in mesecih seveda na strani zdravljenja bolnikov. Smrtnost primerov se je v vsem svetu zmanjšala ob porabi sodobnih zdravil, ki so dokazano učinkovita. Tudi pri nas je pravzaprav smrtnost, to se pravi število umrlih glede na število primerov, ves čas sorazmerno nizka pod evropskim povprečjem in tudi z večjim številom bolnikov ni bistveno narasla, kar nas po svoje veseli. To pomeni, da je zdravstveni sistem, ta bolnišnični del, pa tudi primarni, ki prepozna dovolj bolnega bolnika, da ga napoti v bolnišnico, opravo v danih razmerah izjemno dobro delo. Tisto, kar se še dogaja glede zdravljenja bolezni po svetu, so nekatera nova zdravila, predvsem monoklonska protitelesa, ki so registrirana že v Združenih državah Amerike, najbrž splošno znana potem, da jih je prejel bivši ameriški predsednik Trump. Ta zdravila so počasi na poti tudi v Evropo in Slovenija je pristopila k skupnemu evropskemu naročilu teh zdravil s tem, da je za nas rezerviranih od 1000 do 2000 odmerkov. Taka je bila zahteva Evrope, da pač podamo nek obseg, kakšno število odmerkov bi potrebovali. Za enkrat seveda zdravilo še ni registrirano v Evropski uniji in časa, kdaj bomo zdravilo lahko uporabljali, ne moremo napovedati. Drug izjemno velik napredek pa je razvoj cepiv. V manj kot enem letu, od časa, ko je bil odkrit genom virusa, imamo na razpolago že več cepiv. Nismo zadovoljni s tem, kakšna je dobava cepiv, vendar se moramo zavedati, da ob tem zelo hitrem razvoju verjetno ni realno pričakovati, da bomo imeli milijarde cepiv na voljo takoj, ker je to praktično nemogoče izvesti. Že ta hitrost razvoja cepivov je bila izjemna in marsikoga skrbi s strani varnosti zdravil. Zdaj, učinkovitost teh cepiv je različna, ampak te razlike so verjetno za obvladovanje epidemije niso tako zelo pomembne. Tisto, kar želimo namreč doseči v prvi vrsti pri tej epidemiji, je zmanjšati število hudo bolnih, tistih, ki potrebujejo hospitalizacijo, da preprosto povem, spremeniti bolezen v neke vrste bolj navadni prehlad ali tako kot nekateri tako zaničevalno rečejo na navadno gripico. In glede tega so učinkovita, kot kažejo raziskave, tudi ta cepiva, ki imajo glede na preprečevanje bolezni slabšo učinkovitost kot cepiva, ki bazirajo na mRNK. Včeraj je bilo ob opravljenih 13.597 testih potrjeno 1516 okužb z novim koronavirusom, v bolnišnicah se zdravi 1106 bolnikov, od tega 171 na intenzivni negi. Umrlo je 23 oseb. V sredo je bilo opravljenih 4958 PCR testov, s katerimi je bilo potrjenih 1144 novih okužb. Delež pozitivnih testov je bil 23,1%. Število opravljenih hitrih testov pa je v sredo znašalo 8639, pozitivnih je bilo 4,3%, z njimi so zaznali 372 novih okužb. V bolnišnicah je nekoliko manj covidnih bolnikov kot v torek, in sicer 38. Na intenzivni negi pa se je zdravil en pacient manj. Na novo je bilo v sredo v bolnišnice sprejetih 76 oseb, iz bolnišnic pa je bilo odpuščenih 91 oseb.
V lekarniški zbornici Slovenije podpirajo cepljenje proti COVID-19 in menijo, da predstavlja najučinkovitejši ukrep za zaščito zdravja vseh, tako zdravstvenih delavcev, kot tudi celotne populacije. Pojasnili so tudi nekaj dejstev o šestem odmerku Pfizerjevega cepiva. V eni steklenički cepiva je uradno 5 odmerkov cepiva, vseeno pa naj bi količina zadostovala za 6. Tudi Evropska agencija za zdravila je posodobila smernice ter odobrila, da se iz ene stekleničke lahko uporabi 6 in ne le 5 odmerkov cepiva. Policisti so tudi pretekli teden nadzirali spoštovanje ukrepov za preprečevanje okužb. Povprečno so opravili 2250 nadzorov na dan, izdali so skupno 521 plačilnih nalogov. V večini primerov gre za kršitve prehajanja meje ali omejitve gibanja. Namestnik generalnega direktorja policije pa je predstavil še novosti glede vstopa v Republiko Slovenijo, ki jih je včeraj sprejela vlada. Pravi na seznamu rdečih držav, članic Evropske unije oziroma šengenskega območja. Tam je bila črtana država Grčija, torej vstop iz Grčije je brez negativnega testa ali napotitve v karanteno možen. Pri administrativnih enotah Norveške pa je nastala manjša sprememba. Na seznamu tretjih držav, se pravi tiste, ki niso Evropske unije, pa je dodana Malezija. Za konec še enkrat opozorilo, podobno kot je bilo že pretekli teden, svetujemo, da osebe pred potovanjem v tujino preverijo, kakšni so pogoji za vstop v države, v katero potujejo, kakšna potrdila potrebujejo, ali opravljajo negativni test, posebni obrazci za potrdilo negativnem testu ali vnaprej izpolnjene prijave. Izpolnjevanje katerekoli od izjem iz našega odloka o pogojih vstopa v Republiko Slovenijo zaradi zajezitve in obvladovanja nalezljive bolezni COVID-19 ne pomeni avtomatsko, da bo oseba ob povratku, ko bo ob povratku uveljavljala to izjemo, lahko seveda vstopila v to sosedno državo. Pogoji vstopa so v domeni posamezne države in so tako odvisni tudi od epidemiološke slike države, iz katere prihajajo. Glede na to, da imamo trenutno med sosednjimi državami najslabšo epidemiološko sliko, je potrebno pri tem računiti tudi na morebitne omejitve. Seveda pa mora oseba pred odhodom v tujino tudi izpolnjevati eno od izjem za prehajanje meje občin oziroma statističnih regij iz 4. člena odloka o omejitvi gibanja. Zunani minister Anže Logar je danes nagovoril deležence 5. letnega foruma Jadransko-jonske makroregionalne strategije. Ob odprtju virtualnega foruma je minister poudaril, da bo zeleno in digitalno okrevanje Evrope po pandemiji COVID-19 možno le ob dobrem sodelovanju in koordinaciji tako na regionalni kot na globalni ravni. Na slovensko pobudo nastajajo nove oblike sodelovanja znotraj makroregije, še posebej ob osredotočanju na širitveni proces Evropske unije. Dokaz, da je Jadransko-jonska makroregionalna strategija postala izjemno pomembno orodje sodelovanja v regiji, je želja novih članic po pridružitvi. Lani se je pridružila Severna Makedonija, letos pa je zanimanje za pridružitev izrazil San Marino. Poglejmo še vreme. Danes bo še naprej delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, zapihal bo jugozahodnik, jutri popoldne bo deževalo. Danes bo sprva precej jasno, sredi dneva in popoldne pa se bo pooblačilo. Popoldne bo zapihal jugozahodnik. Najvišje dnevne temperature bodo od 2 do 8 stopinj Celzija. Ponoči se bo večinoma zjasnilo, le na Primorskem bo zjutraj že pretežno oblačno. Ponekod bo pihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo v zatišnih legah severne Slovenije od minus 5 do minus 2, drugod od nič do 5 stopinj Celzija. Jutri se bo po deloma jasnem jutru hitro pooblačilo, predvsem popoldne bo rahlo deževalo, manj verjetno v severni in severovzhodni Sloveniji. Najvišje dnevne temperature bodo od 2 do 7 ob morju in v vzhodnih krajih do 10 stopinj Celzija. Hvala za pozornost, drage gledalke, dragi gledalci. Ostanite v naši družbi še naprej.